Leto, to je od dveh špilih, kar smo zaslužili. Pa se mu noce delajo. Zdravo družba, prvi špil letos, uraden, tak pravi špil. Prvi špil po septembru, prvi vlog letos. Smo pa tako narejeni, da se moramo prvo aklimatizirati. Aljaš je naš stari član, samo bo šele tretji špil z nami imel. Daj se nakušimo, kakor se lahko prijem se jesen spet pride. Larisa, se veseliš, imaš trebo, imaš kondicijo? Smatrana. Nisi redi še? Ne. Nekaj ti je obležalo želodcu, ali? Špeh na soncu je bil kriv. Larisa zadnjič imela s kolegico dekliščino in se ni dobro počutila drug dan, ker je imela slanino oziroma špeh na soncu predolgo. In je bil top v špeh. Ja. Jedemo sam na zdravit. Dobro si se pred spoči zavadena. Danes bom jaz delal jutri, pa vi delajte, ko se mogli tle nosi. Si si spet tako rezidenco si se naredil. Seba rezidenco, kam pa naj dam? Sej veš, da hrmonke boš dal danes na streho. Opa! Snemam pa danes izredno starim telefonom, 5 let starim telefonom, ki je za svoj cajt bil. Izredno okej. To je še Huawei P10. Imam že novega, samo ta dva špila grem stane skos, ker se mi ne ljubi novega študirati. Družba, čas je, da vidimo, če še sploh znamo. Ok, sonce zahaja. Zdaj, če rešim, gremo za špilo 3, daj ne se zbavaj. Ko se mu noca delaj. A ti to resno? Ja, resno. Ej, deba resno, ne se zbavaj, gremo špilat, deba resno, ajde, hop. Špilat! Ida, na zdravje. Ti si na šihtu, ne može? Ne. Korošci, ne vidite, kaj to pugo stvaja? Ne, pojma ne. Robi... Po fešti fešta. Ja. A to? Ne. To? Mi temu rečemo, esi hvaje. A esi hvaje, ajajajaj. To, Marko! Muzika pa bo še pol, čez 2 ure, jaja. Na čisti vodi smo, le to. Gospa, moram pa ful pohvaliti. Hrano, odlična je. Ja. Ne cukaj me so kritki, ne tihaj mi zora. Nikdar pod moje okno ne priviva sova. Srce si je izbralo, že falta pravo da. Nočni program. Glavno tekom jam. Larisa, kaj pa ti? Sedim po kao zelo. Zdaj, ko pride avto, da daj mam. Aha. Žan, kjer jem duro začnemo, majhna solzica. Vse nema veze, ko ti boš tako začel v drugem duro. Ok, dobili smo še 7. članico. Neki kvintet. Neki kvintet. Ne, kjer nam duro začnemo, Joški, on pa tiče v noc. Sej. Ne vem, on pogled. Šreba na plus, Joške, on pa tiče v noc. A koga, kaj matra, kondicija pa vzdržljivost, glede na to, da greš pil proti koncu? Jaz bi rekla, da mene kar fejst matra, no, to se že vidi. Seveda, da smo kar v letih, a ne, da. Larisa, kje ti je mladost? A kaj uživate za energijo? Gvinojo, ali kaj zdi rekel? Kaj uživamo za energijo? Hopla, konopla! Če ne prime, pa nekaj za užilo, ne? Larisa, poslovi se. Povej, da je to zadnja runda, prosim. Ker je šta samo ščepec ljudi. Ok, družba, lep pozdrav, dobro večer, dobro jutro. Srčni pozganti napovedujemo, da je to zadnja runda in... Tak, ja, sodelovanje je vrlina. No, to je to, mi smo tu uspešno končali, nismo bili take kondicije, ko smo mislili, ampak vseeno boljši, kot smo pričakovali. Čaka naša dolga vožnja, pa že nov špil. Aj ne, danes ko danes špil? Ne, danes, petek. Danes je petek. Včeraj četrtek smo imeli našem uslavljencu, danes petek pa nove. Danes ko smo za vikend fraj. Iz Avstrije na Češko. Nov dan, nov špil, ni še vikend. Si v redu, Izi? Stari, polni, polni smo, polni, ko bi tri ni spal. Ko pred 30 let, ko smo se borili za Slovenijo. Že je nas prosto. Samo res. Vse najboljše Slovenijo, danes je 25. junij, pa 30 let nazaj. Ti si se boril, si bil, si tek star. Nisem še bil. Prejel sem se z čokoladko.
Izu, se še moram zahvaliti včerajšnjega špila, a je on prevzel lan mojega avta, jaz nisem več mogel prijeti za spanci. Vrti je bila. A zelo, Izu je pelo doma. Hvala, Izu. Izu, jaz se pljav doma, gremo spet pa naprej. Zdaj pa komentira, da je čist drug občutek. Češ, da je moj avto mehek, njegov ne, ampak jaz pravim, da je tako punca. Ko se enkrat svoje navariš, koliko drugo primeš, koliko bolj mehka druga, mislim. Se to ne pomeni, da to je slaba, sem navadil si se, ali to. El, kaj dan špilamo? Imamo Abrahama? Ja, danes pa imamo enega Abrahamčka. Tu smo, samo Žan še da manjka. Zdaj pa doma živalna fotra, te mora iti nazaj. Igramo danes pri Rjavcu, so se pa drastično uploadali. No Shank. Tu smo že parkrat igrali, pa še bomo. To do svoje časi. Šting, ja? Si lahko šel na WC, zdaj pa več ne. Ker greš sem. Žan je doma pozabil plas za hlače, pa sem v svojega posoda, zdaj ima pa problem. Dej roko, ne, Taljaž, dejmo roko, ne, tako ne. Dej svoj pas. Bog nam daj nas sveč živet. Povej mi, Izi, kaj se delo v času korone, ko ni bilo špilov? Špilov. Doma? Ja. Arisa, kaj si delala v času korone, ko ni bilo špilo? Sam jedla, jedla, pa še enkrat jedla. Se ti pozna? Ne. Ne, ne, kaj. Robi, se, Robi se. Rak mi je špricno, stari, ne, to se me hoče zlomiti, ne. Robi, kaj si delo v času korone? Vadio, stari, vsaki dan, 4 ure. Ne brš. Resno. Na mesec? Ne, ne, vsak dan. To, visno kaj. Ena kratka, fajn runda, vlaze, imamo eno pa. Zdaj pa imamo eno preselečenje še za našega slavnica. To ne svorovo dali. Kaljaš, kaj zdaj smiješ? Če te ne bi poznal, bi še rekel, da si kaj spil. A ja, ti bi še slikala se? Ja, pole, na štinga. Foto shooting! Sem raz pogledal dobre stopnice pri gostilni Rjavc. Leto. Larisa, reči, gremo pospraviti. Gremo pospraviti, hitro, hitro, hitro. Wow, leto, na kaj tebe spominja ta rastlina? Hey, make it because I have strong root. Adio, Natalija, se vidimo, ko bo Bog nam dal zdravja. To je bila Natalija z gostilni Rjavc. Že dobro znana in priljubljena. Ali kaj smo zaslužili? Leto, to je od dveh špilih, kar smo zaslužili. Larisa, ti povej, fajn se imajte. Vse je kar normalno, ne rabiš te. Draga družba, mi smo se imeli tukaj pri Rjavcu čudovito. Priporočam vam, da pridete sem, zelo dobra, odlična hrana. Mi pa tudi zaključujemo današnji dan in lepo se imajte, se vidim kaj, čau, čau, čau. A Rjavc nam plačo, da jim reklamo delamo? Ne vem, vas ti kaj govorim.